Vsem prav lep pozdrav. Moje ime je Damjan Ovsec in povabili so me v Grosuple, da bi nekaj povedal o tej lepi velikonočni razstavi. Čeprav mi je pravzaprav žal, da o predmetih in simbolih ne spregovori kaj več kdo od domačin, od domačih gospodin in tako naprej žena, ki so pač te dobrote skuhale. Ne vem, zakaj jih ni. Škoda je, ker bi bilo mogoče tudi zanimivo kakšne posebne priprave, če jih imajo slišati od njih. No, poglejmo, ta zanimiva razstava na mizi prikazuje pravzaprav dve reči. Prikazuje tipične velikonočne jedi tega kraja, na drugi strani pa seveda velikonočne simbole. Pa začnimo najprej s temi simboli. Prastar in predkrščanski simbol je jajce. Jajce je že v arhaičnih časih, v poganskih časih simboliziral življenje, ker se z jajce vse razvije. Vemo iz starih listin, kaj je to kozmično jajce, iz katerega je ne samo naša zemlja, ampak celo vesolje nastavljeno tako naprej. O tem pripovedujejo številni miti, zlasti na vzhodu, na orientu, prišli so pa tudi k nam. In tudi pri nas seveda imajo jajca določeno funkcijo, pogledajte, nekoč so jih celo v rimske in še kasneje celo slovanske grobove prava jajca ali pa narejena iz gline polagali, zato ker je jajce simbol ustajenja, večnega življenja in ne bi potem umrla duša, se dvigala z groba in tako naprej. Namreč, zakaj to govorim? Ker je podobno misel potem prevzelo krščanstvo, kjer jajce tudi predstavlja bodi si samega Kristusa, bodi si simbol ustajenja in pa življenja. Konkretno pri jedeh pa jajce predstavlja lahko zlasti, če gre za perhe, ki jih pa tukaj ne vidim dosti, namreč rdeče barve, no nekaj jih je, predstavlja to lahko tudi Kristusove solze. Podobno, kot še neke druge hrane, k čemu se bom še vrnil. Naslednji simbol je jagnje. Jagnje je pravzaprav tudi poganska, arhaična žival, ki pomeni čistost predvsem. In je tudi krščanstvo to prevzelo od starejših mitologij in ver prastarih, kjer pa seveda potem začnenja pomenjati Kristusa samega, se poznate tist biblijski rek, jagnje sem, ki odjemlje grehe sveta. Se pravi, ta podoba nedolžnosti in čistosti, ne, ki nekako deluje kot filter za grehe. Tretja stvar, ki je tudi poganskega izvora, je pa zajec. Na razstavi vidimo še pri drugih mizah zajece, tudi pecivo v obliki zajecov, potem tam iz gline lončar je tudi zajec je delal. No, tukaj konkretno na tej mizi imamo dva zajčka ob velikonočnem jajcu, ob perhu. In to izvira iz germanskega sveta. V zvezi z veliko nočjo seveda zajec nima kaj iskati. To je pridobljena zadeva. Ker vi morate računati, da je glavna stvar pri veliki noči, če govorimo o poganski obliki tega, pomladno, obredno, slavjen, pričakovanje pomladi. Zdaj, krščanstvo je tukaj seveda potem nadgradilo to, ne, svojo zgodbo, biblično, in svojo zgodovino, svojim delovanjem, ampak prevzelo je pa celo vrsto prejšnjih poganskih kulturnih ostalin posameznih narodov. Slovenci, recimo stari Slovenci, nismo zajeca v tem smislu poznali, to smo ga prevzeli od Germanov, kjer zajec, ki je svetovni simbol plodnosti in še raznih drugih pomenov, predstavlja pravzaprav eno tako pomladno figuro in Germani so poznali boginjo, ki se imenovala Ost, Ostra, Eastra ali pa Ostara, več teh imen je, beseda za veliko noč, v angleščini Easter, izvera iz te poganske boginje plodnosti, gozda, zelenja in tako naprej, ki je po pripovedovanjih imela zajčjo glavo. No in seveda plodnost, jajce, zajci, to gre vse zelo skupaj s pomladjo in iz tega izverajo te simboli, o kateri se da pa sedaj na dolgo in široko govoriti. Ampak zdaj, če gremo naprej, vidimo, pa pridemo zdaj na samo hrano.
Tukaj vidimo tipične velikonočne jedi, kot so potica, gnat, jajca sem že omenil, pletenica, to je taka pletena pogača, kruh, potem hren, ki v ljudski govorici dostikrat simbolizira, ker je gorak, ne, peče, Kristusove trne, iz njegove trnove krone. Podobno, kot sem jajce rekel, da lahko Kristusovo kri ali pa kaplje krvi simbolizira. Tudi Kristusove solze včas, ki ne je bile krvave, ne zaradi njegovih bolečin in tako naprej. Potem je ena od jedi, ki je tudi tipična za ta konec, je žolca, recimo. Seveda obvezno vino, verjetno, kakor po barvi vidim, gre za cviček, ki je dolenska znamenita pijača. Potem seveda en od pomladnih simbolov je tudi butara, ki jo tudi na mizi vidimo. Butara je pravzaprav evropski ekvivalent palmi ali pa oljki. Dobro, tudi v naših krajih v Sloveniji, na zahodu, jugozahodu Slovenije, poznamo za veliko noč oljčne veje. Tisti kraj, kjer oljke ni, si pa pomagajo z različnim spomladanskim zelenjem, ki pa je nekako za butaro in za njeno izdelavo po posameznih krajih precej točno določeno, se pravi, kateri les gre not in kateri ne. Gre tukaj za dve stvari. Gre tukaj za spomin na Kristusa in na njegov prihod na cvetno nedeljo v Jeruzalem, ko so mu metali kot zmagovalcu, kot kralju, to je bila tedanja šega, palmove veje na pot, ko je na oslu prijahu. Ne? In zdaj, naše zelenje je nekakšen ekvivalent temu, če govorim v krščanskem smislu, vendar gre tudi tukaj za bistveno starejšo zadevo, kajti to je del splošnega pomladnega vegetacijskega, se prav rastlinskega kulta. Cvetje ob takem prazniku pa ne bi potem imelo posebno moč, gre za tako zvan sveti les. In butare, ki so posvečene, ne bi imele posebno moč, zato so te butare polagali živini v hlev, recimo, ali pa zatikali na razne, bi rekel, gospodarska poslopja in podobno, tudi na polje, da bi bolje obrodilo in da bi škodljivce pregnalo in tako naprej so zatikali butare. Se pravi, tukaj gre za tak primer svetega lesa, butare so tudi potem posušili, pa če je bila huda ura ali pa toča, ne, so recimo polet kurili in z dimom simbolično preganjali točo. Se pravi, zelenje odganja demone. No, to je v glavnem vse, ne, seveda dal bi se še kaj govoriti o kakšnih posameznih predmetih, ampak v glavnem v globalu je to pač ta tipika simbolična v hrani in v oblikah in podobah, ki so značilne za velikonočni čas. Ani, jaz sem počaščen, da ste me povabili v Grosuplje, ampak še zmeram pogrešam gospodine oziroma gospe, ki so te lepe izdelke napravile. Ni bi morali malo zdaj jim čestitati, no, ampak jaz jim, čeprav jih ne poznam in jih nikjer ne vidim, jim čestitam za to zelo lepo pripravljeno razstavo. Hvala lepa.